Dober dan, sem Andrej Gaspari, docent, predavatelj za področje rimske arheologije na Univerzi v Ljubljani na Filozofski fakulteti. Kolegi iz Arheološkega muzeja Istre v Puli so me prosili za predstavitev kot recenzenta seveda te lepe nove monografije z naslovom Zambratija, prapovestni šivani brod, rezultati arheološkega istraživanja, analiza in študija, ki je šla v seriji Katalogi monografije in katalozi, številka 33, torej Arheološkega muzeja v Istre, in so jo uredili Ida Koncani-Uhač, Giulia Boeto in Marko Uhač. Izjemno lepo oblikovana knjiga, povzema, nekako nadaljuje to res dobro, hvalevredno tradicijo katalogov, torej ena izjemno lepo oblikovana knjiga, ki obravnava, seveda prinaša rezultate teh začetnih raziskav enega najpomembnejših arheoloških odkritij zadnjih desetletij na severnem Jadranu, pa verjetno tudi širše v Mediteranu, torej slavno šivano ladjo, najstarejšo šivano ladjo iz Sredozemskega morja doslej odkrito, in je seveda v njej posvečena tudi cela serija člankov v sami monografiji, za katere predlagam, da se zdaj nekako sprehodimo čez njeno vsebino s kakšnim mojim dobrim oziroma drobnim komentarjem kot recenzenta te monografije. Knjiga je, kot rečeno, zelo lepo oblikovana, sama besedila so pa v hrvaškem in pa v angleškem jeziku. Razdeljena je na podpoglavja, tako da predlagam, da pogledamo. Recimo predgovor izpod peresa direktorja Marka Komša, ki nekako uvede cel projekt, predstavi seveda tudi želje, ki segajo onkraj seveda tega, kar je bilo doslej narejeno, in so nekako usmerjene tudi morda v končni dvig cele ladijske konstrukcije, ki bo razstavljena verjetno v muzeju oziroma enem njegovih prostorov. Sam uvod nekako predstavlja generalno sodelujoče pa okoliščine vseh raziskav, izpostavi seveda najditelje, ki so seveda v tem primeru odreagirali pravilno, to je sodelovanje, za katerega si vsi želimo, da bi v podobnih primerih na enak način potekalo, se pravi z obvestilom pristojnim institucijam o tako pomembni najdbi, ki se je po tem primeru potem končala in manifestirala v tem odličnem sodelovanju z lokalno skupnostjo. Prvi blok poglavij seveda najprej predstavi zgodovino, torej historiat same raziskave in pa metodološke pristope. Vse je zelo nazorno, torej samo oblikovanje je pregledno, torej zemljevidi so izjemno berljivi, tako da najprej, če rečemo samo geografski kontekst same Zambratije na severnem delu zahodne obale Istre, potem cela vrsta kakovostnih fotografij, tako iz zraka, se pravi same načrte spremljajo tudi izjemno kakovostni batigrafski posnetki. Samo najdišče seveda ni omejeno samo na samo lokacijo ladje, šivane ladje, temveč tudi širši kontekst, bom rekel, najdišča nekako velja izpostaviti, da gre tudi za eno redkih doslej izpričanih koliščarskih naselbin v sami Zambratiji, seveda vsaj 2000 let starejšo od same ladje, ampak preprosto samo dokazuje kontinuiteto take in drugačne rabe seveda tega prostora, ki ima verjetno potem odmev tudi v času, ko se je potopila oziroma je bila opuščena sama ladja, da je treba nekje verjetno v bližnji okolici pričakovati seveda tudi bivališče oziroma gradišče, naselbino tistih prebivalcev, ki so to seveda ladjo uporabljali. Tako da ta prispevek o samem kolišču je izjemno zanimiv, ker gre pravzaprav za ene redko ohranjenih, tako kakovostno ohranjenih ostankov, bi rekel, iz bakrene dobe na morskem dnu. To je seveda tudi v širšem prostoru unikum, tako da tudi to najdišče bo seveda deležno še nadaljnjih raziskav. Kot rečeno, cela vrsta fotografij, ki nekako nas umeščajo v sam ta ambient, se pravi tule ob temle polotoku, če gledamo polotok Sipar, seveda z slavno bizantinsko utrdbo in pa seveda potem temi naravnimi fenomeni, ki so potem
natančneje osvetljeni v nadaljevanju knjige. Predstavljena je tudi ekipa raziskav, se pravi od odkritja, samega odkritja, potem do prvih raziskav leta 2011, se pravi, tu so člani ekipe predstavljeni, potem razni sodelujoči z področja fotografije, konzervatorstva in tako naprej. Metodološki del se zaključuje, torej na eni strani predstavlja pristop je pravzaprav vzoren, treba je vendarle upoštevati, da je samo raziskava potekala že pred dobrimi 10 leti, ampak bi rekel, takrat je torej uporabljena metodologija, ki se naslanja seveda tudi na ekspertizo delno francoskih kolegov, ki so pravzaprav nosili kar en velik del, bom rekel, same raziskave, je pravzaprav na najbolj vrhunskem možnem nivoju. Se pravi, predstavljeni so vsi možni raziskovalni postopki, od uporabe, bom rekel, sesalk, vodnih črpalk, potem samega načina dokumentiranja, merske dokumentacije, kot rečeno že batigrafskega snemanja z visoko resolucijskim večstopnjim sonarjem, in ta metodološki del se zaključi z predstavitvijo te zaščitne škatle, torej posebnega zaščitnega kesona, ki, bom rekel, nekako varuje to plovilo do faze, ko bo sprejeta odločitev za njegov dvig in nadaljnjo konzervacijo. Tu se seveda ta konstrukcija zgleduje po primeru Mazarona v Španiji, kjer so na podoben način tudi enako šivano ladjo iz 7. oziroma 8. stoletja pred našim štetjem raziskali. Tako da ta zadeva je vse, kot rečeno, pospremljena z bogatimi fotografijami. Fotografije so izvrstne, tako da so dejansko nazorno predstavljeni vsi raziskovalni postopki in dejansko knjiga služi tudi v tem segmentu kot neke vrste, lahko tudi kot nek učbenik za to vrstna dokumentiranja naprej, se pravi označevanje posameznih strukturnih delov plovila, potem pa vsi tudi postopki, ki se tičejo dokumentiranja, so izjemno lepo predstavljeni. Tako da, seveda, zdaj sami raziskavi je sledila tudi široko zasnovana promotivna akcija z spletno predstavitvijo, z samimi muzejskimi postavitvami in je to en od najbolj odmevnih in tudi visoko nagrajenih, seveda, projektov promocije podvodne kulturne dediščine. Tako da v tem smislu je tudi eksponirana na mednarodni ravni. Tako da v okviru metodologije potem poglavje namenjeno tudi digitalni fotogrametriji samega najdišča, tako da to je seveda v stroki, tako v suhozemni kot seveda podvodnem ambientu, arheološkem seveda že uveljavljena tehnika, zadnjih 10 let se vedno bolj intenzivno razvija in seveda omogoča fotogrametrično izvrednotenje, mersko izvrednotenje, ki pravzaprav nam odpravi kar velik del, bom rekel, tistega težkega, mukotrpnega, manualnega dela, se pravi merjenja pod vodo, seveda ga popolnoma ne izloči, ampak še vedno mu pa doda veliko, da tako rečemo, dodano vrednost v smislu dokumentiranja in pa seveda visoke natančnosti, ker grejo pravzaprav napake pod centimeter in seveda ta mersko izvrednoteni tridimenzionalni modeli so seveda dobra osnova za izdelavo rekonstrukcij, ki je pol tudi namenjeno eno posebno poglavje. Tako da tukaj zdaj prehajamo na sam del, ki se tiče same ladje, se pravi na eni strani obravnavata Giulio Bojeto, Marko Uhač in Ida Koncani Uhač obravnavajo samo konstrukcijo, kjer je pač po strukturnih delih zadeva zelo, zelo koncizno in natančno opisana, seveda opremljena z vsemi standardnimi prikazi v tlorisnem pogledu in pa v vseh presekih, se pravi tisto, kar je v objavah tovrstnih plovil, ostankov razbitin antičnih in tudi drugih ladij, seveda uveljavljena praksa, zelo precizni, zelo berljivo, v neko tudi angleški prevodi so izvrstni, tako da je treba reči, da tudi na tej ravni seveda deluje vzorno. Zdaj, sama fenomenologija, ki je povezana z tem najstarejšim šivanim plovilom v Sredozemskem morju, seveda en del te zgodbe sloni na tem monoksilnem delu, se pravi iz enega kosa
lesa iztesanem osnovnem elementu, na katerega se potem pritrjujejo tudi stranski pasovi platic, potem povezani s šivanjem in pa z umeščenimi rebri, enako privezanimi, se pravi v maniri že prej znanih teh najstarejših plovil. Tukaj imamo pa opravka seveda zdaj z najstarejšim predstavnikom te šivane tradicije, ki se seveda umešča zaenkrat samo generalno geografsko v neke vrste jadransko, severno-jadransko tradicijo, ker, kot rečeno, nima primerjav, ker je seveda najstarejša in se pravi tudi vsi te detajli kažejo na to, da bomo morali še kar nekaj časa počakati na same nekakšna primerljiva odkritja. Tako da, kot rečeno, cela vrsta ilustracij, se pravi za rekonstrukcija šivanja, čeprav so sledovi, ki so izpostavljeni tudi na samih platicah, izjemno dobro dokumentirani, so omogočali tudi podrobno izdelavo teh rekonstrukcij. Velik del teh kakovostnih risb je izdelal Pierre Poveda, tako da pospremljeno vse je z fotografijami detajlov šivalnih lukenj, zatičev za šivalne luknje, potem tudi takih in drugačnih rastlinskih materialov, ki so bili uporabljeni za zaščito teh šivanja, ki je, kot rečeno, zelo občutljivo. Se pravi, tudi njegova življenjska doba je odvisna od vseh ukrepov zaščite. Kot rečeno, fotografije si sledijo, vsi detajli, ki pač si jih lahko samo želimo, tudi pri primerljivih objavah, tako da tovrstno odkritje tega pomena si seveda to tudi zasluži. Zdaj, če pogledamo naprej, se pravi, res celovito obdelavo vključuje tudi preliminarno raziskavo sledov orodja, preliminarno seveda zato, da ko bo ladja na kopnem oziroma v pogojih za trajno ohranitev na kopnem, se bojo seveda te sledovi lahko tudi še na drugih, zdaj bom rekel, nedostopnih površinah opazovali, tako da to je Axel Ekman izvedel to analizo, se pravi tisto, ki je bila možna na podlagi že znanega, tako da ta študija sledov orodja tudi postaja vedno bolj ena standardna analiza. Potem sledi preliminarna rekonstrukcija, se pravi tudi Pierre Poveda in Giulia Bueto sta jo izdelala, tako da vključno z vodnimi linijami, se pravi za uporabo računalniških programov, ki so pač iz katerih se je dal pridobiti kar nekaj podatkov o tem, kako naj bi prvotne vodne linije tega plovila izgledale, tako da to je enako, nadstandardno pravzaprav kakovostno, res izjemno čisti črtni izrisi, kar je za pohvaliti, torej pregledne risbe, pregledne vodne linije. Potem seveda zelo pomemben tudi za sam stik pa odnose z javnostjo, seveda ta eksperimentalna izdelava enega preseka tega dela ladje, ki sta ga vodila Marko Uhač pa Ida Koncani Uhač. Se pravi, tu je vse pravzaprav predstavljeno od same izbire lesa do izrisa, bom rekel, linij in pa potem do poustvaritve vsega tistega, kar se tudi seveda z uporabo malce modernejših orodij, ki so pa verjetno zelo podobno tistim, s katerimi je bila ladja originalno izdelana, se pravi za, bom rekel, en tak segment preseka ladje, ki je tudi zelo dobrodošel del teh razstav, s katerimi pač ljudje dobijo bolj plastičen vpogled v samo tehnologijo, ki je seveda zaradi šivanja, ki se pravzaprav v večini primerov že izgubilo, vsaj v našem modernem svetu, je to en tak zanimiv način spajanja določenih takih trših elementov. Zdaj prehajamo na en izjemno pomemben del, se pravi datiranje in tehnologija, sama ladjedelska tehnologija, to je cel blok tretjega poglavja. Samo datiranje seveda še ni čisto popolnoma zaključeno in dokončno, namreč metoda wiggle matching se je malce izjalovila zaradi enega platoja v 12. stoletju pred našim štetjem, ampak da ne bomo zahajali v detajle, zdaj zdi se popolnoma nesporno, da je plovilo nekako sodi v čas med 12. in pa 10. stoletjem pred našim štetjem, tako da verjamemo, da bojo še nadaljne dendrokronološke analize v kombinaciji z wiggle matching metodo in pa še kakšno drugo metodo morda
dale tiste še za nas seveda nič ni dovolj natančno, seveda, tako da bomo nekako dobili verjetno še kakšne dodatne odgovore tudi na vprašanje o tem, kdaj konkretno je bilo recimo morda celo posekano kakšno najmlajše drevo, ki je bilo vgrajeno v to ladjo. Zdaj, seveda naravoslovne študije potem sledi cela vrsta, torej ne bom avtorjev našteval, ker so povzeti tudi v monografiji, pa bojo tudi verjetno drugače izpostavljeni in nagrajeni. V vsakem primeru je treba izpostaviti identifikacijo lesa, se pravi, ta je bila zelo kompetentno narejena z vsemi klasičnimi mikroskopskimi študijami in opredelitvami. Vse je potem tudi prikazano, samo porazdelitev uporabe lesa na teh klasičnih tlorisnih načrtih, da se vidi, za katere dele ladje je bila določena lesna vrsta uporabljena, potem razne tesnilne, torej rastlinski materiali, iz katerih je bilo tesnilo izdelano med platicami, tako da to je enako pospremljeno z mikroskopijo. Potem so seveda tudi analize smol bile izvršene, se pravi v poglavju z naslovom Molekularno istraživanje vodoneprepustnih stvari, se pravi tukaj se v obravnavi zlasti smole, ki so kar precej pogosto tudi v prazgodovini, pa tudi pozneje v antičnem ladjedelstvu seveda uporabljene za premazovanje zunanje in notranje oplate. Sledi potem kar velik blok paleobotaničnih raziskav in analiz, se pravi tako raznih ostankov peloda v zaščitnih premazih, potem seveda vse pospremljeno z natančnimi kemijskimi analizami, potem med drugim tudi arheobotanična analiza, se pravi tukaj imamo ostanke iz okolice samega plovila in pa seveda tisto, kar pravzaprav nekako umešča celo plovilo v kulturno-zgodovinski kontekst, temu je pa namenjeno celotno 5. poglavje, seveda je treba najprej umestiti samo ladjo v ta kontekst, regionalni kontekst starejše železne dobe oziroma pozne bronaste dobe Istre oziroma njenega severnega dela, to je seveda prispevek naše kolegice Kristine Mihovilič, to je seveda ena izjemno pomemben vidik, ker morda je to en takih lepih primerov, kako so ta tovrstna podvodna odkritja, kako lepo ali pa nekako izpovedno dopolnjujejo vse tiste sklepe oziroma domneve, ki se na podlagi gradiva z sosednjih najdišč priobalnih najdišč porajajo. Namreč seveda tovrstna pomorska tehnologija je ena od tistih, ki se najhitreje seveda širi, ravno po tem mediju komunikacijskem v Sredozemlju, ki je vse premalo izpostavljeno, se pravi sama pomorska tehnologija, zlasti ladjedelska tehnologija je nekaj resnično univerzalnega, vendar se na podlagi nje seveda da sklepati o nekih regionalnih tradicijah, katerimi so tudi potem posebna v nadaljevanju študija posvečena. Torej, članek od Kristine Mihovilič nekako umešča, seveda izpostavlja to seveda tudi slavno najdbo bronaste situle iz Nezakcija, kjer imamo te prve reference, saj grafične na samo, dobro, so še starejše, vilanovijanske in tako naprej, ampak tu imamo en tako res kompleksno galejo, na seveda situlski umetnosti, kar je en zelo prepričljiv seveda medij, to je velja izpostaviti. Zdaj pa seveda ta ključen del, se pravi same tradicije, ladjedelske tradicije, torej s poudarkom na šivanih ladjah, so seveda delo še kolegice Giulio Bojeto in pa Patrisa Pomeja, enega najbolj vidnih raziskovalcev antičnega ladjedelstva v Sredozemlju. Torej, tu je tudi na en način ponovno predstavljeno zdaj najbolj moderno znanje, vedenje o vseh šivanih plovilih v samem Sredozemlju, tako da so različne tradicije obravnavane s poudarkom na severno-jadranski tradiciji. Zdaj, začetek katere tradicije ta ladja je verjetno resnično protohistorske, ker je seveda, kot je znano, severni Jadran, pa tudi srednji Jadran, eno od tistih območij Sredozemlja, kjer se je pravzaprav tradicija šivanja ladij ohranila najdlje. Se pravi, to ima seveda svoje
razloge, ki jih bo potrebni še nadaljnjih raziskav, ampak vendarle tu so pravzaprav vse podlage znanstveno-analitične predstavljene tudi v tem, med drugim v tem članku, seveda na podlagi katerih lahko mi te posamične tradicije oziroma veje razvoja teh tradicij sledimo naprej, od načina šivanja, uporabe in poteka šivalnih rvi, oblike šivalnih lukenj, se pravi vse tisto, kar nekako pričakujemo od take kronološke, detaljne, primerjalne analize, ki pol omogoča seveda sklepanje o teh tudi medkulturnih vplivih na tem območju. Seveda vsa relevantna odkritja z tega področja so ponovno izpostavljena, predstavljena, seveda ne morem tudi mimo neke pozornosti, za katero sem hvaležen, ki je tudi posvečena, ladjam iz Ljubljanskega barja, ki je seveda sicer celinsko okolje, ampak vendarle samo 60 kilometrov zračne črte od morja in seveda še kako tesno povezano ravno s temi mediteranskimi vplivi in tudi tradicijami severnega Jadrana. Tako da ta poglavje je izjemno, izjemno pomembno. Se pravi, tu so izpostavljene tako grška tradicija kot iberska tradicija, seveda poudarek, kot rečeno, na jadranskih, ampak vendarle služi kot neke vrste ažuriran pregled vseh teh relevantnih odkritij v Sredozemskem morju. Tako da to je pravzaprav tisto, kar nas pripelje do zaključnih razmatranj, se pravi ta sklep, ki je zelo pomemben, nekako povzame vse tisto, kar je bilo doslej napisano, povedano, tako da je ta zaključek, primerno kratek, udaren, se pravi, poudari vse tisto, kar je ključno, da se izpostavi ta najdba kot eno najbolj pomembnih odkritij zadnjih desetletij. Knjiga je zelo dobrodošlo opremljena tudi z slovarjem oziroma rečnikom, kjer seveda tudi za laično ali pa tudi za en del stroke, ki ni ravno domač v ladjedelskih tehnologijah, predstavi osnovne pojme, tako v hrvaščini, tako v hrvaškem jeziku kot v angleškem, sledi pa seveda izjemno koncizno in natančno pripravljena bibliografija z uporabljenimi viri, tudi zelo razkošno, pregledno, tako da zelo hitro pridemo na iskano referenco, se pravi tega uporabljena literatura je seveda obsega kar precej strani glede na kompleksnost cele objave, tako da sledi na koncu pravzaprav samo še popis vseh avtorjev, ki jih, kot rečeno, ne bi našteval. Jaz lahko na tem mestu ekipi celotni, tako terenski, kot raziskovalni, kot tisti, ki je pripravljal objavo, kot seveda celotnemu muzeju, čestitam za eno res kakovostno objavo in si seveda želim tudi, kot vsi ostali, nadaljevanja raziskav, dviga ladje in njene prezentacije. Hvala lepa.